Hezbolah se je osredotočil na dve stvari. Ena je izobraževalni sistem, ki je njihov lasten izobraževalni sistem, usporeden z libanonskim. To je sistem, kjer je državna himna Salam Yamin namesto libanonske državne himne. To je ena stvar. Druga stvar je nameščanje vohunov v vojsko in v upravo Libanona. In dejansko je 60% libanonske vojske šiitske veroizpovedi, kar pomeni, da se ne morejo premikati in ne morejo ukrepati proti svojim staršem, svojim sorodnikom na jugu. To je, mislim, absurdno. Torej, vojske za to ne morete uporabiti. In sam poveljnik vojske pravi, da če uporabite vojsko za zatiranje Hezbolaha, se bo vojska preprosto razpadla tako kot leta 1975. Zakaj torej ZDA polagajo svoje zaupanje ali svoje... Ker ZDA načrt. Načrt je ustvariti novo brigado, povsem novo brigado, brez kakršnihkoli povezav z Hezbolahom. In to bi bila libanonska brigada, ki bi bila odgovorna za varnost in red na jugu. To so sanje, to se nikoli ne bo zgodilo. Razen, mislim, tudi če bi plačevali višje plače, če primerjate danes, libanonski vojak dobi $250 na mesec, medtem ko borec Hezbolaha dobi natanko $2000 na mesec. Torej, razlika je ogromna in zato ne morete ustvariti nove vojske. In potem, ko je poveljnik te vojske obiskal Washington in se srečal z Lindseyjem Grahamom, Ko mu je bilo dovoljeno obiskati Washington. ja, zdaj ni več Washingtona. Vprašali so ga, kako vidiš Hezbolah, ali Hezbolah šteješ za teroristično organizacijo. In kakšen je bil njegov odgovor? Ni bilo v kontekstu Libanona. Mislim, Hezbolah je morda teroristična organizacija v Združenem kraljestvu, v ZDA, v Evropi, kjerkoli, ampak v Libanonu pa sploh ne. Torej, je del sistema. Tako poveljnik vojske vidi stvari. Zdaj, poglej, dal ti bom še en primer. Izrael je eliminiral načelnika štaba Hezbolaha, Fuada Shukra. Bil je v Hezbolahu. Njegov bratranec je bil v libanonskih notranjih varnostnih silah, mislim v uradnih notranjih varnostnih silah. Bil je po poročanju tiska odvetnik, ki so ga ugrabile izraelske sile in pripeljale v Izrael. Njegov drugi bratranec je v Amalu, drugi šiitski organizaciji. Torej, ena družina s 3 imenovanji, eden v Hezbolahu, eden v Amalu in eden v notranjih silah. Tako je šiitska skupnost trenutno razdeljena v Libanonu. Torej imajo vsi en cilj, boriti se proti Izraelu, spremeniti Libanon v Islamsko republiko, postati še ena provinca Islamske republike Iran in biti pod Vilayat al-Faqihom. Mislim, avtoriteta islamskih pravnikov v Teheranu. Temu bodo sledili in izpolnjevali vse, kar bo želel. Poglejte, govorili ste o grožnji Naim Kasima v govoru ta teden, kjer je to povedal. V bistvu je šel dlje od svojih običajnih pozivov libanonski vladi, naj se umakne iz pogovorov z Izraelom. In je svoj poziv obrnil k šiitskim privržencem v Libanonu, naj gredo na ulice in grozil, da bodo zrušili vlado. Ali to zdaj pomeni, da se v Libanonu približujemo državljanski vojni? No, veste, sedimo na sodu smodnika. Potrebna bi bila le iskra, da bi vse skupaj vžgalo in eksplodiralo. Vsi v Libanonu to vedo in zato se temu poskušajo izogniti. Ampak mislim, da Hezbolah bolj kot drugi razume posledice. In on opozarja na izkušnje iz preteklosti. Leta 2008 je Hasan Nasrallah takrat želel imeti neodvisno optično omrežje.